Živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočaka dan, da konder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo, ne vrag le sosed bo mejak. Prešernov dan praznujemo na dan smrti največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Na predpraznični večer pa so tudi v občini Moravske Toplice pripravili osrednjo občinsko prireditev ob kulturnem prazniku. O vrba srečna, draga vas, domača, kjer hiša mojega stoji, očeta. Debu kaže jame iz tvojega sveta, speljala ne bila golfiva kača. Slavnostni govornik je bil direktor Pomurskega muzeja Murska Sobota Branko Kerman. Lep pozdrav vsem prijateljem kulture. Danes, na predvečer kulturnega praznika, kot pravi Prešeren zdravljici, smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo in se poklonimo kulturi in umetnosti, ki sta najvišji odraz ustvarjalnosti in estetike človeka. Kultura človeka bogati, ga združuje z drugim človekom in v njem budi občutek za lepo. Kultura in narod sta ozko med seboj povezana. Narod, ki nima svoje kulture, še sploh ni narod. Narodnost pomeni skupnost duhovne zavesti. Kultura kot drevo s trdimi koreninami živi v vsakem kraju, skozi zavedanje o lastni pretekli zgodovini. Poglejmo samo naše preljubo Prekmurje. Kot starodaven kulturni prostor se je oblikoval že od prazgodovine naprej, preko različnih kulturnih vplivov, ki so prihajali predvsem iz vzhoda, ne nazadnje do naselitve Slovanov v 6. stoletju. Prostor je doživel razcvet v času kneza Kocla in solunskih bratov Cirila in Metoda, ker je v Blatenskem kostelu na obrobju Blatnega jezera vzniknil staroslovanski jezik in prva pisana beseda. Pozneje se je uveljavila stara krščanska prekmurščina, ki je ustvarila izjemen literarni opus in se je kasneje razvila tudi v prekmurski knjižni jezik. Naš prostor so prav tako posebno zaznamovali sodobni pisatelji, slikarji, kiparji, fotografi, glasbeniki in številni umetniki, ki so pokrajini dali dodaten umetniški razmah, da je postala del slovenske in evropske ustvarjalnosti. Nekatere med njimi so tudi Prešernovi nagrajenci, Milan Vincetič, Feri Lainšček in Sandi Červek. Dediščina pokrajine se posebej odraža v umetnostno-zgodovinskih spomenikih. In ravno v naši občini so najbolj impozantni in evropsko znani biseri kulturne dediščine, kot so Rotunda v Selu, Martijanska cerkev in cerkev Gospodovega vnebohoda v Bogojini, stvaritev po načrtih mojstra Plečnika. Veliko je tudi drugih spomenikov kulturne dediščine, pa tudi naravnih lepot, ki v zadnjih letih tic občine Moravske Toplice uvršča na seznam vrednih ogledov v sklopu dnevov evropske kulturne dediščine. Občina popularizira svojo kulturno in naravno dediščino širši slovenski in tuji javnosti skozi publicistično dejavnost. O promocijskem gradivu naj omenim še knjižne izdaje, ki promovirajo kulturne in naravne znamenitosti
celotne občine. Kot je pred 3 desetletji izdana knjižica Bogati smo, ker se zavedamo, in nekoliko mlajša publikacija Jožeta Vogrinca Bogastvo naših vasi. Na tisk v knjižni obliki čaka nova publikacija, ki bo predstavila kulturno-zgodovinsko in krajinsko bogastvo občine. Vizija občine Moravske Toplice je od začetka njenega obstoja turistično naravnana. Zato je pomembno, da zanjo skrbimo, saj sta skupaj s termalnimi doživetji osnova za nadaljnji razvoj turizma. Vse, kar imamo, je lepo in dragoceno. Zato cenimo lastno kulturno izročilo in ga prenašajmo mlajšim generacijam. Naša dolžnost je, da po najboljših močeh poskrbimo za naše kulturne spomenike in dediščino nasploh, da ne bo podvržena propadu časa. Slovenci smo verjetno edini narod, ki slavi dan kulture kot nacionalni praznik, kar je velik poklon kulturi. Želja po umetniški in kulturni enakosti je pripomogla k temu, da smo v tisočletjih, kot številčno majhen narod, obdan z veliko večjimi ljudstvi, uspeli tudi ohraniti svoj jezik in svojo identiteto. Negujmo kulturo tudi 9. in 10. februarja, vse do 3. decembra. Namreč, človek je kultura in kultura je človek. Eden brez drugega pa sta tema in nič. Pripravljen je bil pester kulturni program, zanj pa so poskrbeli Blanka Tomašič in Nejc Černela, duet Franje Lovenjaka in Maša Kuhar, komorna zasedba učencev in učiteljev osnovne šole Bogojina ter recitatorji iz Moravskih Toplic. Kdor jih bere, vsak drugači pesmi moje sodi. Eden hvali in spet drugi vpije. Fejte bodi, Ta veli mi, poj sonete, oni, poj balade. tretji bi bil bolj prijatelj Pindarovi odi. Bo prijeten more biti temu glas gazelic. Oni bo pa rekel, kaj za vodnikam ne hodi. Razujzdanim bodo moje pesmi prenedolžne. Altercijalke poreko, da jih je vdihnil zlodi. Jaz pa tebi sami, draga, želel sem dopasti. Drugih nisem vprašal, kaj se jim po glavi blodi. Pesem moja je posoda tvojega imena, mojega srca, Gospoda, tvojega imena. V njih bo med slovenske brate sladki glas zanese, od zahoda do izhoda tvojega imena. Na posodi v zlatih črkah slava se bo brala od naroda do naroda tvojega imena. Z nje svetloba bo gorela še takrat, ko bova onkraj Haronovga broda tvojega imena. Bolj kot Elije, Korine, Cintije ali Laure bi bilo pozabiti škoda tvojega imena. Luna sije, gladvo bije, trudne pozne ure že. Pred neznane srčne rane meni spati ne pusti. Pred neznane srčne rane meni spati ne pusti. Ti si kriva, ljubezniva, deklica neusmiljena. Ti me raniš, ti mi braniš, da ne morem spati doma. Ti me raniš, ti mi braniš, da ne morem spati doma. Obraz mili tvoj po sili mi
nočmi, zdihujoče srce vroče, vedno k tebi hrepeni. Zdihujoče srce vroče, vedno k tebi hrepeni. Draga, vem, kako pri tebi me opravljajo ženice. Pravijo, da v ljubezni moji ni bilo nikdar resnice. Kak si brusijo jezike in ti štejejo na prste pri kofeti, kar jih nisem, kar sem ljubil jih device. Al poslušaj mojo spoved, rekla boš, da sem nedolžen. Tele sama ti si kriva, ak je v temu kaj krivice. Dokler ne cvetiše roža, so v časti pri nas vijolce, zvončike, marjetce, druge tudi čislamo cvetlice. Kdor ni slišal nikdar peti sladkih pesem Filomele, rad poslušal bo strnade, šinkovce in druge tice. Ali je moč na prvi prostor jo v zbiralših posaditi, moči prvo čas kazati, ako v njih je ni kraljice. Pred dekleta so imele, al kar ti cveteš med njimi, vseh lepot nobena nima nam dopasti več pravice. To pomisli, ne zameri, dekar sonce sem zagledal, od oči so tudi meni se vzdignile temnice. Oči sem večkrat vprašal, ali smem ljubiti te. Odgovora ne zvem. Oddaleč gledaš, draga, me prijazno, prevzetno vihaš nos, ko mimo grem. Ak v tebe so obrnjeni pogledi, odtegneš precej svoj obraz očem, ak dekleta druge ogledujem, zakriti jeze niti moč ljudem. Tako, a ljubiš me, ali me sovražiš, kak bi ti ustregel, siromak ne vem.